Prav lepo vas pozdravljam. Bomo za začetek se namestili v udoben položaj, ko je hrbtenica dolga, pokončna. Malce ramena spustimo nazaj navzdol, lahko so dlani obrnjene navzgor, lahko so dlani obrnjene navzdol, kakor nam v tem trenutku najbolj ustreza. Zapremo oči, podaljšamo hrbtenico in opazujemo svoje dihanje. Lahko eno dlan položimo na prsni koš, eno dlan na trebušni del, zato da malce lažje občutimo, kje se dihanje odvija. Občutimo, ali se ob našem dihanju premika trebušni del, ali se premika prsni koš, samo opazujemo. Zaenkrat diha še ne spreminjamo. Morda tudi pri sebi preštejemo, koliko dolg je v tem trenutku vdih in koliko dolg je v tem trenutku izdih. Ki ste zaznali dihanje, kje se približno odvija, lahko odložite roke nazaj, lahko pa še vedno spremljate dih, ko so dlani na trupu. Pa bomo najprej malce spremenili način diha, tako da bomo za vodilo vzeli dolžino vdiha. Če je naš vdih dolg nekje 4 sekunde, naj postane izdih 5 sekund dolg. Ali če je morda vdih 3 sekunde dolg, naj postane izdih 4 sekunde dolg. Vedno za vodilo vzamemo dolžino svojega vdiha in naj postanejo izdihi približno za sekundo daljši. Ves čas dihamo na tak način. Najprej dovolimo telesu, da se navadi na to spremembo, da je malce daljši izdih, kot je vdih. In potem pa, ko se navadimo na takšno spremembo pri dihanju, si predstavljamo, kako se naša glava z vsakim izdihom vse bolj sprosti, tako naše lasišče, kot naš obrazni del, vse od čela navzdol do spodnje čeljusti. Občutimo, da postane glava malce bolj sproščena, se s pozornostjo pomaknemo na vratni del. In vsakič, ko se pojavi malce daljši izdih, sprostimo vrat, tako spredaj, od spodnje čeljusti navzdol do trupa, kot tudi zadaj od lasišča do trupa. Ko se sprosti vrat, se s pozornostjo pomaknemo od vratu do ramen, pa tudi to področje skušamo malce sprostiti. Vmes smo morda pozorni, da ramena niso preveč naprej, da jih pomaknemo malce bolj v ravno linijo, če so se vmes že pomaknili naprej. Potem pa na nekaj malce daljših izdihov sprosti obe roki. Najprej sprostimo nadlakti obeh rok do komolcev. Sprostimo podlakti, vse do zapestij. In na koncu z izdihom v mislih
Sprostimo še cele naše dlani do konic vseh 10 prstov. Nato se naša pozornost pomakne na trup, občutimo zgornji del trupa, celoten prsni koš. In na nekaj izdihov sprosti ta del, celoten prsni koš, tako spredaj kot zadaj. Nekaj izdihov, naj sprosti nato še trebušni del oziroma celoten spodnji del trupa, področje trebuha, ledveni del in celotno področje medenice. Potem pa se s pozornostjo pomaknemo še na nogi, nekaj izdihov podaljšanih, naj sprosti naši nogi, naša stegna, po sprednji in po zadnji strani vse do kolen. Sprostimo meče obeh nog do gležnja. In na koncu še cela stopala. Za trenutek občutimo spremembo v telesu, občutimo, ali nam je uspelo telo malce bolj sprostiti. Nekaj izdihov naj odnese morda še kakšne neprijetne misli, malce manj prijetna čustva, da res zaznamo razbremenitev, sproščenost tudi navznoter. Še par takšnih dihov naj bo, ko so izdihi daljši kot vdihi. Potem pa počasi naš vdih podaljšamo, da postane tudi vdih toliko dolg, kot je izdih, in da te razlike več ni, da sta enako dolga vdih in izdih. In ko se ponovno telo navadi na to spremembo, se bolj zavedamo vsakega našega vdiha in izdiha preko naših nosnic. Čutimo, kako lahkotno in z enakomerno hitrostjo poteka vsak vdih in vsak izdih preko naših nosnic. Potem pa se naša pozornost postopno in počasi spet vrača nazaj na celotno telo,
Občutimo glavo, roki, nogi. Pa počasi našo glavo malce spustimo z brade navzdol proti prsnici. In ko nam ustreza, postopno odpremo oči in se glave dvignemo v pokončni položaj. Pa počasi pomaknemo naše dlani, še vedno lahko ostanejo na kolenih, na stegnih, lahko so navzgor ali navzdol. Pa malce zakrožimo z rameni nazaj in navzdol. Še 3-krat to ponovimo z občutkom. Vedno je malce manjši obseg giba, potem pa z naslednjo ponovitvijo, če je telesu primerno, prijetno, malce poveča obseg gibanja, v tem primeru poveča kroge, ki jih orišejo ramena. Pa še zamenjamo smer kroženja, krožimo še v drugo stran in to še 3-krat ponovimo. In ko sprostimo naše ramena, pomaknemo roki v stran, lahko so dlani bolj navzdol ali navzgor, ni pomembno. Kar je pomembno, da bomo z vdihom malce bolj napele naše oziroma stisnile naše dlani, a z izdihom iztegnemo. Napnemo z vdihom, z izdihom iztegnemo, razmaknemo prste. To še 3-krat ponovimo. V svojem ritmu diha, ko se pojavi vdih, napnemo, ko se pojavi izdih, sprostimo. In ko se naslednjič naredijo pesti, zakrožimo v zapestih, še v drugo smer. In potem pa sprostimo naše dlani in pomaknemo dlani na ramena, pa zakrožimo. Ko se pojavi vdih, gresta komolce narazen, ko se pojavi izdih, gresta skupaj. Vedno malce manj, z manjšimi krogi začnemo, potem jih malce bolj povečujemo, če je to primerno. Včasih se zgodi, da na eno stran gre malce manj kot na drugo. Še smer zamenjamo. Pa naslednjič, ko se komolca pomaknete skupaj, počasi zaključimo, odložimo naši roki, pa pomaknemo eno roko navzgor, diagonalno, z dlanjo malce bolj navzgor pomaknemo, lahko pogledamo tudi proti dlani oziroma vsaj v smer proti steni, potem se ta dlan pomakne na nasprotno ramo, malce zarotiramo trup. Ko se pojavi vdih, odpremo, iztegnemo roko, diagonalno navzgor, do tam, kjer nam je prijetno, z izdihom roko odložimo, dlan odložimo na ramo nasprotno. 2 takšni ponovitvi naj še bosta. Če je primerno, lahko malce povečamo obseg giba, drugače pa vedno počasi se pomikamo do tiste točke, ki je v danem trenutku najbolj primerna. In ko se dlan pomakne na nasprotno ramo, to dlan iz kolena pomaknemo v stran, malce nazaj za seboj, dlan iz rame pa pomaknemo na nasprotno koleno. Tukaj se blago z vdihom obrnemo, proti steni pa popustimo. Vdih, odpremo se, pogledamo malce nazaj, rama se pomakne nazaj, popustimo. In ko se naslednjič pomaknemo nazaj, zadržimo dihamo, pozorni smo, da je popek navznoter, pa bomo premikali samo glavo. Počasi z vdihom se glava pomakne naprej, z izdihom se pomakne v smer zasuka. Z občutkom, res počasi, lahkotno, do tam, kjer je za naš vratni del primerno.
zadnja takšna dinamična ponovitev. Naslednjo ponovitev pa za trenutek zadržimo, ko je glava obrnjena ravno nasprotno od zasuka, dolga hrbtenica, pri vdihe in izdihe še izvedemo v tem položaju. Lahko občutimo, kako se z vdihom prsni koš malce razširi, z izdihom sprosti. In ko popustimo počasi, res milimeter za milimetrom obračamo glavo spet v smer zasuka. En vdih nas podaljša, se odvrtimo, pomaknemo roki naprej, pa preden ponovimo na drugo stran, damo roki spredaj. Z vdihom odpremo, pomaknemo roki v stran, malce nazaj, ko je izdih, roki približamo. Na tak način pri vdihu pomagamo, da se prsni koš bolj razširi, da se morda vdih malce poglobi. Ko pa je izdih, pa roki pomikamo skupaj, da še malce pomaknemo, da se zgornji del prsnega koša stisne in da s tem izvedemo malce bolj temeljiti tudi izdih. Ko se roki spet približata, odložimo ponovno dlani na kolena, pa ponovimo še s drugo roko. Drugo roko z občutkom najprej pomaknemo malce bolj glavo, v strani in diagonalno, ko se pojavi izdih, gre dati ta dlan na nasprotno ramo. Pogledamo proti nasprotni steni, z vdihom. Se roka dvigne v strani navzgor. Z izdihom se pomakne dlan na ramo. Tri takšne ponovitve naj še bodo. Če je za nas primerno in če se mišice sprostijo in če se malce poveča gibljivost na račun večje ogretosti, v tem primeru v ramenskem sklepu, lahko rahlo povečamo obseg giba, nikoli pa ne forsiramo. In ko se naslednjič spet dlan pomakne na nasprotno ramo, zadržimo. Dlan, ki je na kolenu, jo pomaknemo malce nazaj za našo zadnjico, dlan iz rame pa pomaknemo na nasprotno koleno. Dolga pokončna hrbtenica je popak malce noter, pa se rahlo obrnemo v zasuke in popustimo. Tudi tukaj z vsako ponovitvijo na novo poskušamo oziroma spoznavamo, dokje je za nas primerno, kje je naš končni položaj, da je blagi razteg, da je ravno primeren razteg. Pa zadržimo končni položaj, malce je popak navznoter, naj bodo tukaj trije vdihi in izdihi. Opazujemo, kako se z vdihom razširi prsni koš, v tiste smeri morda, kjer je malce več prostora. In ko je ta položaj stabilen, pokončen, se počasi obrne glava naprej z vdihom, čisto počasi, lahkotno, z izdihom se glava obrača spet v stran. Trikrat to še ponovimo. Pomembno je, da je vratni del dolg, da brada ni preveč potisnjena naprej, da je malenkost spuščena. In ko se naslednjič pomakne naša glava v nasprotno stran, kot je trup pomaknjen, zadržimo, dihamo. Tudi trije vdihi in izdihi naj bodo tukaj. Potem pa počasi postopno popuščamo, se res počasi, milimeter za milimetrom, glava obrača spet v stran zasuka. Naslednji vdih, podaljšamo hrbtenico, se odvrti glava, ramena, prsni koš, lahko roki dvignemo malce navzgor, pa potem roki spustimo. Če smo na tak način pokrčenih nog, samo zamenjamo, vedno lahko sedite tudi na drugačen način, z iztegnjenimi nogami, lahko tudi na stolu,
brez naslonjala, da se lahko roki premikata. Potem pa nadaljujemo z istim gibom na obeh straneh. Istočasno obe roki dvignemo diagonalno navzgor, da ni malce navzgor obrnjene. Ko se pojavi izdih, pa se objamemo. Enkrat gre ena roka zgoraj, drugič druga. Vdih, spet, ko se pojavi vdih, roki pomaknemo v črko V, iztegnjeni komolci, malce nazaj, da občutimo aktivnost hrbtnih mišic, pa drugo roko pomaknemo zgoraj. Na vsako stran še dvakrat ponovimo na tak način. Vedno se pa pomaknemo tudi do tistega položaja, kjer občutimo primeren razteg po sprednji strani prsnega koša, tako da ne forsiramo. Še pa ena ponovitev naj bo, ki jo bomo potem zadržali. Naslednjič, ko se objamemo, ni pomembno, katera roka je zgoraj nad drugo. Zadržimo ta položaj. Dolga hrbtenica, pa spustimo malce glavo nižje. Če nam uspe, morda še ramena malce pomaknemo navzdol, dihamo. Trije vdihi in izdihi naj bodo tukaj. Po tem položaju morda malce bolj občutimo, da se zadnja stran trupa bolj razteza, ko se pojavi vdih. Naslednji vdih, ko se pojavi, se glava dvigne, odpremo, spet pomaknemo v črko V na široki, pa tokrat drugo roko pomaknemo zgoraj, malce spustimo glavo, če gre še ramena, spustimo malce navzdol, pa v tem položaju zadržimo za 3 vdihe in izdihe. Kljub temu, da je malce manj prostora, zadih v sprednjem delu, pa se na ta račun malce bolj razteza, sprošča zadnji del trupa. Počasi v naslednji vdih spet dvigne glavo, roke še enkrat pomaknemo v črko V, iz tega položaja pa roki pomaknemo navzgor, pa potem spuščamo roke počasi navzdol. Dvignemo kolena, se pomaknemo v štirinožni položaj oziroma v položaj na štirih. Tukaj je res pomembno, da so nekje dlani pod našimi rameni, da so naša kolena pod kolčnimi sklepi približno, pa najprej izvedemo par ponovitev mačke, spet se povežemo s svojim ritmom diha. Ko se pojavi izdih, spodvijemo medenico, naredimo okrogu hrbet, spustimo glavo, z vdihom se vračamo v nevtralni položaj. 3-krat to še ponovimo. Ko se pomaknemo v nevtralni položaj, je približno hrbtenica vzporedno s tlemi, prav tako vratni del. In ko se naslednjič pomaknemo v štirinožni položaj, pa iztegnemo levo nogo nazaj in bomo temu gibanju dodali še pomikanje kolena pod trup oziroma krčenje leve noge. Ko se pojavi naš izdih, naredimo okrogu hrbet, pomaknemo koleno pod trup in malce čelo in koleno približamo, z vdihom se noga iztegne, podaljša hrbtenica. Naj bodo še 4 takšne ponovitve. V svojem ritmu diha vedno počakamo na izdih in se temu primerno začne gibanje, in ko je vdih, pa se gibamo v drugo smer. In ko se naslednjič naša leva noga spet iztegne, za trenutek zadržimo, popak malce navznoter, malo več teže poskušamo dati na levo dlan in rahlo dvignemo desno dlan od podlage, če lahko še desno roko iztegnemo ob glavo, dlan obrnemo v levo. 2 vdiha in izdiha naj tukaj še bosta, popak je malce noter.
Potem pa odložimo dlan in koleno, se z izdihom pomaknemo malce nazaj, spustimo glavo, ramena pa se z vdihom spet pomaknemo v štirinožni položaj. Trikrat to še dinamično ponovimo. Če ne občutimo raztega, blagega raztega v tem stranskem delu trupa, lahko damo dlani malce bolj stran, da se vsaj blago razteza ta predel. Naslednjo ponovitev za trenutek zadržimo, ko se spustimo navzdol. Dihamo, 3 vdihi in izdihi naj bodo. Občutimo, kako se malce bolj razteza, odpira stranski del trupa ob vsakem vdihu. Potem se spet pomaknemo v štirinožni položaj, damo dlani pod naše ramena, pa iztegnemo našo desno nogo. Enako ponovimo z desno nogo, ko se pojavi izdih, naredimo v krogu hrbet, koleno pomaknemo v trup in malce čelo približamo. Ko se pojavi vdih, pa se noga malce bolj iztegne. Trikrat to še ponovimo, dinamično. In imamo v mislih, da se pri izdihu naredijo v krogu hrbet in približamo čelo in koleno. Ves čas sledimo svojemu ritmu diha. In ko se naslednjič noga spet iztegne, zadržimo, dihamo, več teže damo na desno dlan, rahlo dvignemo levo, če nam to ni pretežko, levo roko pomaknemo ob glavo, dlan obrnemo desno, popak držimo malce noter, 3 vdihi in izdihi naj bodo tukaj. Potem pa dlan in koleno odložimo navzdol, se zadnjica spusti nazaj, roki pomaknemo ob naše noge, lahko podpremo, pest na pest pomaknemo. Če imamo brisačko, pa lahko brisačko zložimo in položimo čelo na tak način, da je nos prost, čelo pa je na brisački, roki sta lahko ob brisački ali pomaknjeni zadaj. Karkoli nam v tem trenutku najbolj ustreza, naj bo 5 umirjenih vdihov in izdihov tukaj. Potem pa se počasi iz tega položaja dvigujemo, če sta roki zadaj, pomaknemo ob kolena, se trup dvigne, pa se še enkrat pomaknemo v štirinožni položaj. V štirinožni položaj damo levo stopalo naprej med naše dlani, če je potrebno, si še z roko malce pomagamo, lahko smo tudi na pestih, če nam je tukaj boljše. Pa bomo najprej malce popustili, pomaknili medenico nazaj, potem pa rahlo pomaknemo medenico naprej in popustimo. Ko je izdih, gremo malce naprej, z vdihom popustimo. 2-krat to ponovimo v svojem ritmu diha. In ko se naslednjič medenica spet pomakne naprej, se ena dlan pomakne na stegno, še druga. Če nam je neprijetno, lahko podpremo desno koleno, če je malce bolj občutljivo, ko se na tak način dvignemo, popak je noter, pogled v eno točko, pa roki pomaknemo spredaj. Z vdihom pomaknemo roki v strani narazen, z izdihom pomaknemo spredaj skupaj. 2-krat to še ponovimo. In ko se naslednjič roki spet pomakneta spredaj in skupaj, odložimo dlani, pa levo nogo malce bolj iztegnemo, pomaknemo stopalo rahlo k sebi, spustimo glavo in samo z izdihom stopalo k sebi, popustimo. 2-krat to še ponovimo.
Zadržimo primeren položaj, dihamo. Ravno primeren razteg občutimo po zadnji strani leve noge, v mečih. Miren dih naj bo. Pa počasi popustimo in zamenjamo noge. Gre desno stopalo naprej. Če smo prej podložili koleno, tudi tokrat lahko podložimo pod levo koleno nekaj mehkega. Lahko smo na pesteh, lahko smo na dlaneh. Gledamo, da koleno ne sega preko prstov, pa tukaj malce z izdihom pomaknemo medenico naprej, popustimo z občutkom, do tam, kjer je za nas primerno, do tam, kjer občutimo primeren razteg na sprednji strani košnjega sklepa. In ko se naslednjič malce pomaknemo naprej, se ena dlan dvigne na stegno, še druga, pomaknemo spet roki spredaj, popak je noter, z vdihom pomaknemo roki v stran, z izdihom pomaknemo roki spredaj. Še trikrat to ponovimo. Svojim ritmom diha in do tam, kjer je za nas primerno. Ko se roki pomakneta spet spredaj, odložimo dlani, sprednjo desno nogo malce bolj iztegnemo, stopalo malo k sebi, popustimo. Trikrat ponovimo. Z občutkom, ne preveč na silo, pa naslednjo ponovitev zadržimo, dihamo. Tri vdihi in izdihi naj bodo tukaj. Potem pa počasi popustimo, pokrčimo desno nogo. Lahko, če nam ustreza, se dvignemo navzgor tudi preko desnega stopala ali pa stopi levo stopalo zraven, se spusti zadnjica malce navzdol, dlani na stegna, se pomaknemo navzgor. V tem položaju nadaljujemo s pozdravom sonca. Dlani pomaknemo spredaj pred srce, popek noter, stisnemo zadnjico, se z vdihom dvignemo navzgor, podaljšamo hrbtenico, z izdihom gremo v predklon, malce približamo čelo v smeri kolen, pa gre naša desna noga z vdihom nazaj, z izdihom gre še leva ali samo pridružimo, če nam gre pa malce dvignemo kolena ali celo noge iztegnemo, potem pa počasi spuščamo kolena, se uležemo na trebuh. Lahko zavzamemo položaj, ko sta roki na tak način, da so dlani pod rameni, pa komolce ob trupu. Če nam je lažje, pa damo roki ob trup, lahko še celo malce pod kotom, če nam je zaradi gibljivosti v ramenih neprijetno. Brado ali čelo spustimo navzdol, stisnemo zadnjico, popek noter, najprej ramena malce dvignemo, če so spuščena, pa se z vdihom rahlo dvigne glava, ramena, prsni koščki, z vdihom glavo spustimo. Dvakrat to še ponovimo. Dih nas dvigne, izdih spušča. Stisnjena je zadnjica, popek je noter. Za trenutek zadržimo dvignen položaj, dihamo. Ne glede na to, ali sta roki na takem položaju, ali sta roki ob trupu, je pomembno, da ramena niso naprej, navzdol, ampak malce lopatici, približani, pomaknjeni navzdol. Potem pa se počasi spuščamo nazaj navzdol, položimo dlani pod ramena, se pomaknemo v štirinožni položaj, tukaj se lahko spet, če nam ustreza, malce dvignejo kolena, lahko se celo pomaknemo v strešico, potem pa iz tega položaja pomaknemo desno stopalo naprej, gre levo stopalo zraven, malce spustimo glavo, zadnjica se spušča, roki pomaknemo v stran in dvignemo, pa z izdihom spustimo roki. Še druga stran, z vdihom se dvignemo navzgor, popek noter, stisnemo zadnjico, z izdihom gremo navzdol, spustimo glavo
Gre leva noga z vdihom nazaj, z izdihom gre še desna, lahko samo to zadržimo ali kakšen centimeter dvignemo kolena, lahko pa nogi iztegnemo, potem pa se počasi spustijo kolena, vse spustimo navzdol. Lahko tukaj, če nam ustreza, položimo dlan, čelo počiva na dlani. Če nam to ne ustreza, sta roki lahko tako podprejo stran, malce pod kotom, pa brada ali čelo pomaknjeno v stiku s podlago. Kakršenkoli položaj vam v tem trenutku najbolj ustreza, da zadržite. Naj bo stisnjena zadnjica in popek noter, pa bomo z izdihom pomaknili eno nogo navzgor, tam, kjer je prijetno, primerno, pa z vdihom spustimo. Ostane kolčni sklep na tleh, se noga dviguje samo toliko, da ostane kolčni sklep še na tleh. Dvakrat ponovimo. Ne dvigujemo, ne obračamo, ne rotiramo, ampak je medenica na tleh. Naslednja ponovitev, ko se ena noga dvigne navzgor, zadržimo. Dva vdiha in izdiha naj bosta še. Ne zadržujemo diha, stisnemo zadnjica, popek malce navznoter. Z vdihom počasi spustimo in zamenjamo, stisnemo zadnjica in popek, se druga noga dvigne, zadržimo, dihamo. Počasi se noga spušča navzdol. Ko se spusti navzdol, se malce dvigne glava, dlani damo pod ramena, se pomaknemo v štirinožni položaj. Lahko tukaj rahlo dvignemo kolena, če nam ustreza, ali gremo celo v strešico. Od tu pa kolena spustimo, gre levo stopalo naprej, lahko si še z roko pomagamo. Izdih nas pomakne v predklon, spustimo glavo, pa se z vdihom zadnjica spušča, roki dvigujemo in z izdihom spustimo roki pred srce. Pa malce zakrožimo z rameni, sprostimo ramena, sprostimo roki, sprostimo nogi. Pa umirimo naše dihanje. Lahko zaprtih, priprtih oči. Vedno, če se ne počutimo dovolj stabilni, naj bodo oči raje odprte, s pogledom v neko nepomembno točko. Pozorni smo najprej na dih, da ga občutimo, kakšen je. Pa najprej ohranjamo daljše izdihe, kot so vdihi. Naj bo približno izdih za sekundo daljši, kot je vdih. Občutimo, kako z izdihom odhaja iz telesa odvečne napetosti, od vrha glave navzdol, po vratu, po rokah do prstov, preko trupa in nog pa do podlage. Dih se res umirja, telo postane bolj lahkotno in sproščeno. Za trenutek naj tudi naše telo zazna učinke izvedenih položajev oziroma zaporedja, pozdrava soncu. Občutimo, kaj se je v telesu spremenilo, morda je kje bolj sproščen občutek, morda je v katerem delu telesa malce več toplote. Potem pa počasi, postopno se vračamo nazaj, odpiramo oči. Nadaljujemo s položajem stola. To nas spominja na počep, ki je pa tudi v jogi
položaj, tako da z vdihom dvignemo roki navzgor. Če je za koga to preveč, pomaknem roki do tam, kjer je primerno. Če pa gre, pa roki pomaknemo ob našo glavo, pobok malce noter, stisnemo zadnjico. Ko se pojavi izdih, pa se zadnjica spušča nazaj, roke nekje do predročenja. Pozorni smo, da kolena ne gredo naprej, da se bolj zadnjica spusti navzdol. In spet, ko se pojavi vdih, se dvignemo, podaljšamo hrbtenico, stisnemo zadnjico, z izdihom se spuščamo v čelo. Do tam, kjer je primerno, lahko, če nam le ustreza, se vsakič kakšen milimeter zadnjica spusti bolj nazaj navzdol. Bolj, ko se spušča zadnjica navzdol, bolj moramo biti pozorni, da prstov na nogah ne dvigujemo, da se potisnejo v podlago. In naslednjo ponovitev, ko se spustimo navzdol, zadržimo dihanje. Pogled naj bo usmerjen nekam na podlago, malce naprej od začetka naše blazine, držimo popek noter, pa od tukaj bomo z vdihom eno roko malce dvignili, v smeri glave, ušesa pa spustimo. Pa drugo do prve točke odpora popustimo. Še dvakrat ponovimo. Vedno preden se roka dvigne, gre popek noter. Ko se roka spušča, lahko malce sprostimo. Še zadnja dinamična ponovitev, ne bo na vsako roko. In ko se roka spet pusti, lahko damo dlani na stegna, pa malce bolj iztegnemo noge, lahko damo dlani na meče, pa malce spustimo glavo. Lahko z vdihom rahlo pokrčimo kolena, pa z izdihom malce iztegnemo. Trikrat to še ponovimo. In ko se naslednjič kolena spet bolj pokrčijo, damo dlani na stegna, se od stegen odrinemo, dvignemo. Pa pomaknemo našo levo nogo nazaj, desna ostane pokrčena, ne pozabiti piti. Sprednja desna noga pokrčena, naj ne sega preko prstov. Lahko gre potem stopalo raje bolj naprej, zadnja leva noga malce pod kotom, nekje 30-40 kotnih stopinj. Trup je obrnjen naprej, roki pomaknemo spredaj. Iz tega položaja, ko se pojavi vdih, se leva roka pomakne v strani nazaj. Izdih pa roko vrača in pomakne naprej. Vse, kar se premika, so samo trup in roka. Koleno desne noge ostane pokrčeno in obrnjeno naprej. Dvakrat to še ponovimo. Vedno roko pomaknemo do tam, kjer je za nas primerno, da ne forsiramo z raztegom. Naslednja ponovitev. Ko se leva roka pomakne v strani nazaj, pa zadržimo. Preverimo, včasih se zgodi vmes, ker sprednja desna noga se kar iztegne, zato smo res pozorni, da je še vedno pokrčena. Dolg pokončen trup, dlani, če se da, obrnjeni navzgor. Pa pogledamo naprej proti desni dlani ali v eno točko nekje na steni pred nami. Naj bo nekaj lahkotnih vdihov in izdihov v tem položaju. Umirjeno dihamo in res smo pozorni, da ne zadržujemo diha. Iz tega položaja pa počasi naša sprednja desna noga malce bolj iztegnemo, stopalo obrnemo
naprej, levo stopalo tudi poravnamo, spustimo roki, parkrat zakrožimo nazaj in navzdol. Potem pa, če vemo, da smo malce bolj gibljivi v kolčnih sklepih, lahko malenkost stopimo bolj narazen, enkrat prsti, pa potem pete. Damo dlani na našo medenico, pa se spustimo z ravno hrbtenico navzdol. To bo naš izhodiščni položaj. Popek malce noter, z izdihom, pa gremo z dlanmi do tam, kjer je za nas primerno, do tam, kjer čutimo primeren razteg. Popek malce noter, ko se hrbtenica podaljša, poravna, z izdihom pa se spustimo malce niže, malce bolj okrogla hrbtenica, še dvakrat to ponovimo. Naslednjič, ko se spustimo navzdol, do tam, kjer je za nas primerno, zadržimo, dihamo, glavo obrnemo, tako da je brada malce približana proti sprednji strani vratu. 3 vdihi in izdihi naj bodo. Potem pa iz tega položaja kolena pokrčimo, zadnjico spuščamo navzdol, pogledamo naprej, damo dlani na naše stegna in se od stegen odrinemo. Malce zakrožimo ramena, pa obrnemo levo stopalo za 90 stopinj naprej, desno pa malce navznoter poravnamo, tako da smo bolj obrnjeni tokrat v drugo stran, roke pomaknemo spredaj, popek malce noter. Ko se pojavi vdih, gre počasi desna roka v stran do prve točke odpora. Z izdihom se desna roka pomakne naprej. Vedno z vdihom se obrača tudi trup, pogled se usmeri v steno na naši desni, z izdihom se roka vrača. Naj bodo še 3 takšne dinamične ponovitve. Naslednjo ponovitev pa zadržimo. Ko se desna roka pomakne v stran, če se da, se dlani obrnejo navzgor. Preverimo, da je leva noga še vedno pokrčena, da je popek noter, trup pokončen in obrnemo pogled v konico naših prstov leve roke ali pa mimo naše dlani na eno točko na steni. 3 vdihi in izdihi naj bodo še v tem položaju. In počasi iz tega položaja se sprednja leva noga spet malce bolj iztegne, stopala pomaknemo vzporedno, roki spustimo, malce zakrožimo, pa približamo sprednji del, zadnji del stopal, tako da se pomaknemo vzporedno in se spustimo navzdol. Je fino, če imamo kakšno brisačko ali pa odejo oziroma malce debelejšo brisačko, takšno za na plaži, da se usedemo na rob brisačke. Če smo brez brisačke, ponavadi se zgodi, da kar malce zlezemo, da je hrbet bolj v krogu. Včasih pomaga, če malce odmaknemo zadnjične mišice, je pa le fino, da uporabimo brisačke in ponavadi, če se usedete bolj na sredino brisačke, se malce zadnjico pomaknete naprej, da res vam služi brisačka oziroma odeja temu, da je trup bolj pokončen. Najprej bomo nadaljevali oziroma začeli s predklonom sedečim, se bo leva noga pokrčila in koleno spustimo v stran. Če smo malce manj gibljivi, lahko s kakšno blazino podpremo pod koleno, da ne bo preveč naporno za to nogo, če se pa spusti malce niže, pa lahko kar obdržimo spuščeno nogo. Sprednja desna noga je čisto naravnost naprej pred kolčnim sklepom, stopalo bolj pokončno.
Pa ko se pojavi vdih, dvignemo roke navzgor, z izdihom jih pred trupom spuščamo in gremo po nogi navzdol. Če nam dvig ne ustreza, se samo z vdihom poravna trup, pa se z izdihom po nogi pomaknemo naprej. Čisto po želji, morda ta druga različica malce lažja, če pa nam ustreza še dvig rok, še toliko boljše oziroma bolj podaljšamo hrbtenico. Naslednjo ponovitev zadržimo v končnem položaju. Pomembno je, da ni hrbet v krogu, ampak da je hrbtenica dolga, ravna, pa tudi če smo malce manj nagnjeni. Dolga hrbtenica naj ostaja, brada malce spuščena, pa samo z izdihom stopalo glavo k sebi popustimo. Trikrat to še ponovimo, ko se pojavi izdih, stopalo bolj k sebi, popak malce bolj proti hrbtenici, z vdihom popustimo. In ko se naslednjič stopalo pomakne proti trupu, zadržimo. Zdaj tiste, ki boste prišle malce nižje, lahko poskušate z roko eno ali drugo, običajno desna pride malce lažje, do desnega stopala, če dosežete, lahko obe dlani položite na stopalo in v tej različici zadržite, lahko so dlani na nogi, lahko so ob nogi. Umirjeno ostaja naše dihanje, če nam ustreza, lahko tukaj zapremo oči. Pa se z našo pozornostjo pomaknemo na mišice medeničnega dna. To so tiste mišice, ki nam pomagajo, da morda, ko uriniramo, da nam uspe zaustaviti curek urina. To je fino, da ne delamo med samim uriniranjem, ampak samo morda enkrat, dvakrat, da dobimo občutek, katere mišice so, pa jih skušamo tukaj stisniti, pa počasi sprostiti. Lahko jih stisnemo takrat, ko je vdih, pa jih sprostimo, kot je izdih, ali pa ravno obratno. Enim gre morda lažje jih stisniti takrat, ko se pojavi izdih, pa sprostijo takrat lažje, ko je vdih. Še zadnjič ponovimo. In ko se sprostijo te mišice, z naslednjim izdihom gre popek noter, pa se po nogi ali ob nogi dvigujemo. Dvignemo naša kolena. Zdaj to nogo lahko pomaknemo čez, če nam pa ne ustreza, pa lahko noga ostane na isti strani, obračali se bomo proti pokrčeni nogi. In če seveda gre, se lahko dvigneta roki, drugače morda ostaneta roki tukaj, pa se potem od tukaj obrnemo za sup. Če pa nam bo šlo, z vdihom dvignemo roki, pa se obrnemo z izdihom proti pokrčeni levi nogi, malce lahko z dlanjo pomaknemo stegno k sebi za kakšen milimeter za občutek. Z vdihom se spet odvrtimo, glava, ramena, prsni koš, če gre, roki dvignemo, z izdihom se zarotiramo, lahko gre vsakič dlan malce bolj nazaj, če je to primerno za našo levo ramo oziroma prsni koš. Vedno opazujte, kje je za vas primerno, in naslednjo ponovitev zadržimo v končnem položaju. Če so se pri nekaterih napetosti bolj sprostile, morda lahko s komolcem objamejo koleno, če pa to preveč in pretežko, pa samo z dlanjo. Dlani ali cela na tleh, pa ne visimo preveč nazaj, ampak naj bo dlan malce za oporo, rahlo se z dlanjo odrivamo, da pomagamo hrbtenici, da je v pokončnem položaju. Tudi glava malce obrnjena nazaj, pa zapremo oči, če nam le to ustreza. Naj bo 5 lahkotnih vdihov in izdihov tukaj. Umirjeno lahkotno dihamo.
Kljub temu, da nam je morda malce težje v zasuku dihati. Počasi z naslednjim vdihom podaljšamo hrbtenico, popek noter, obračamo glavo, ramena, prsni koš, nogo iztegnemo. Ponovimo z drugo nogo. Desno nogo pokrčimo, spustimo v stran, stopalo je pa na notranji strani levega stegna. Če je potrebno, podložimo, če je koleno visoko navzgor, si kakšno blazino podložimo pod koleno, nekaj malce večjega, da bo sproščena noga. Levo stopalo je v pokončnem položaju, lahko, če nam ustreza z vdihom, dvignemo roki, pa gremo z izdihom po nogi malce navzdol. Če nam ta dvig rok ne ustreza, izvajamo brez dviga rok, se samo po nogi pomaknemo nižje in vračamo. Če gre pa še 3 ponovitve na tak način, ko nas vdih dvigne, podaljša hrbtenico z izdihom, pa se spuščamo in po nogi pomaknemo naprej oziroma nižje navzdol v smeri stopala. Še 2 takšni ponovitvi naj bosta. In ko se naslednjič pomaknemo naprej, zadržimo, lahko so dlani ob nogi na tleh, lahko so na nogi, brada malce približena pa z izdihom, če gre za občutek stopalo, k sebi popustimo. Tudi popek malce navznoter, ko se stopalo z izdihom pomakne proti trupu. Zato, ker z nagibom trupa se avtomatsko trebušne mišice kar spustijo navzdol, če nismo pozorni, pa jih na tak način še malce bolj krepimo, pa zadržimo, ko se pomakne popek navznoter oziroma stopalo malce k sebi, poskušamo, če lahko dosežemo, stopala so dlani na stopalu, drugače so ob nogi ali na gležnju. Kakorkoli, pomembno je, da na dni okrogu hrbta, da je še vedno dokaj dolga hrbtenica, pa pozornost prenesemo še na mišice medeničnega dna, pa jih tukaj počasi stisnemo ali z vdihom, pa z izdihom počasi sprostimo, ali ravno obratno, če nam je lažje, takrat, ko je izdih, da jih napnemo, pa z vdihom potem sprostimo. 3 takšne ponovitve naj še bodo. In ko se sprostijo te mišice in ko se pojavi naslednji izdih, se po nogi ali ob nogi vračamo, pa dvignemo tokrat desno koleno. Če smo prej nogo nesli čez, lahko tudi tokrat, pa obe roki dvignemo, se fino podaljšamo, obračamo se v desno stran, desno dlan položimo zadaj, leva dlan pa prime na zunanjo stran kolena, blago pa obrnemo glavo še v desno z vdihom, popek noter, se odvrti glava, ramena, prsni koš. Pa z izdihom, spet v desno. Če gre, malce bolj odpremo prsni koš, malce bolj pogledamo v stran, nazaj, za seboj. Naslednjo ponovitev zadržimo. Če nam uspe, lahko tudi s komolcem objamemo kolena, drugače še vedno dlan drži preko kolena. Dlan desne roke pa je lahko zadaj, lahko je cela na tleh. Malce odrivamo dlan od podlage, da ohranjamo dolgo hrbtenico, zaprte so oči, 5 vdihov in izdihov naj bo lahkotnih tukaj. Počasi, postopno, ko
Ko se pojavi naslednji vdih, malce podaljšamo hrbtenico, popek noter, obračamo glavo, ramena, prsni koš, nogo iztegnemo. In se iz tega položaja pomaknemo v ležeč položaj, na hrbet. Roki pomaknemo v trup, stopala so vzporedno, v širini kočnih sklepov, dlani obrnjene navzdol. Malce stisnemo zadnjico in s tem se spodbije medenica, popek noter, pa se z vdihom dviguje medenica, vretence za vretencem navzdol, z vdihom se spušča vretence za vretencem, počasi proti podlagi, na koncu medenica. Stisnjena zadnjica, popek noter, ko se dvigujemo. Z izdihom se spuščamo. Če nam gibljivost ramen dopušča, se z vdihom dvigne še ena roka počasi, do tam, kjer je primerno, če gre celo do podlage. Z izdihom, ko se trup spušča na enak način kot prej, se še roka vrača. A druga roka, stisnjena zadnjica, popek noter, se dvigujemo. In z izdihom se spuščamo navzdol, ko se tudi roka spušča proti podlagi. Na vsako stran bosta še dve ponovitvi. Vedno opazujemo, do kje je za nas primerno. Morda za vse se roka ne bo uspela spustiti do podlage, pa to ni najbolj pomembno. Do tam naj potuje roka, do tam, kjer je za našo gibljivost sprejemljivo. Vedno stopala, cela tla potisnemo, ko se dvigujemo. Tudi stisnemo zadnjico in popek, da zaščitimo ledveni del. In ko se naslednjič spustimo navzdol, malce pomaknemo stegna k sebi, ali jih objamemo, ali pa primemo pod koleni, se rahlo zazibamo levo, desno. Potem pa se pripravimo za sproščanje, odložimo naša stopala, roke naj bosta malce stran od trupa, dlani navzgor. Če je ostala napetost v ledvenem delu, smo lahko nekaj časa na tak način. Ko pa se napetost sprosti v ledvenem delu, ali če napetosti v ledvenem delu ni, pa nogi lahko iztegnemo. Včasih potrebujemo morda brisačko zvito čisto malo in jo pomaknemo pod kolena. Takrat se blago razteza oziroma malce sprošča v tem položaju ledveni del. Pozorni smo, da niso ramena preveč pri ušesih, malce stran jih umaknemo, dlani, če se da, so obrnjene navzgor. Stopala padejo navzven in pozornost usmerimo na dih. Zaprtih oči, poskušamo čim bolj sprostiti. Povežemo se z dihom. Najprej morda pri sebi preštejemo, koliko sekund, koliko enot je dolg naš vdih. In naj potem postane izdih za sekundo daljši, za eno enoto daljši. Bomo danes kar ves čas sproščali telo na tak način, da bodo ves čas izdihi za sekundo daljši, kot so vdihi. Ko se navadimo na to spremembo v dihu, vsakič, ko se pojavi izdih, sprostimo določen del telesa. Tokrat se bomo pomikali od stopal navzgor. Najprej z izdihom sprostimo naša stopala, obeh nog. Nekaj izdihov, ne sprosti meče obeh nog. Nato sprostimo še celotna stegna z malce daljšim izdihom. Sproščamo še naše dlani,
podlakti, nadlakti. Malce daljšim izdihom sprostimo še zadnjo stran trupa, od zadnjice navzgor do ramen in vratu. Sprostimo še sprednjo stran, vse od medenice, trebušnega dela navzgor do prsnega koša in ramen. Nekaj izdihov, malce daljših, naj sprosti še vrat, spredaj in zadaj. Na koncu pa sprostimo cel obraz, tako spodnjo čeljust in čeljustni sklep, ko ostajata ustnici sproščeni, morda kakšen milimeter razmaknjeni. Sprostimo tudi lica in naše čelo. Še vedno ne ostajajo naši izdihi malce daljši, kot so vdihi. Da res tem podaljšanim izdihom odidejo odvečne napetosti, da se res telo sprosti, da se dih umiri. Lahkotno in umirjeno ostaja dihanje. Zavedamo se vsakega vdiha in izdiha preko naših nosnic. Včasih pa se naša pozornost spet vrne na telo. Občutimo tako nogi kot roki, premaknemo prste na nogah in rokah. Malce zakrožimo stopali v eno stran in drugo in prav tako v zapestjih. Nekje vsaj po 3-krat v vsako stran. Potem se fino pretegnemo, iztegnjeni nogi, malce približamo, potisnemo peti stran, popek noter, tudi roke malce stran. Potem pa vrnemo roki ob trup, pokrčimo kolena, se obrnemo na bok in preko boka se pomaknemo v sedeč položaj. V sedečem položaju pa še dvignemo roki, pomaknemo dlani skupaj in spuščamo dlani do področja srca. Ogrejemo naše dlani in jih pomasiramo. Ogrejemo in prevedimo tudi naš obraz. Tako vsem skupaj namaste. Smo prispeli do zaključka drugega dela joge. Lepo vas pozdravljam.